Povabim vas v krajino, ki pečadajo dolga polja, ki se zlivajo prostrano prek mursko ravnico. Kjer se zastrmiš v Muro, kjer hodiš med žiti in travami, med ljudmi in prijatelji. Vaš gostitelj je občina Beltinci, kjer v središču tega krajina občine pričenjamo otepanje. Dvorec, zgrajen v srednjem veku, ima dolgo, razgibano in bogato preteklost. Arkadni hodniki so tako pritličil, kakor v nadstropju, križno obokani. V njem pa danes domuje Zavod za turizem in kulturo Beltinci, ki v pritličju zgradbe upravlja tudi za stalno razstavo zdravstva v Pomurju. Izbor eksponatov prikazuje razvoj in delovanje zdravstvene službe skozi splošno zdravilstvo, lekarniško in bolnišnično dejavnost od prvih začetkov pa do današnjega časa. Grad je obdan s parkoma in z drevoredom povezan z župnijsko cerkvijo svetega Ladislava, kateri začetki gradnje segajo v obdobje z konca 18. stoletja. Ob cerkvi je spominsko obeležje postavljeno lani ob 100. obletnici združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Množica stebrov ponazarja duh tistega časa, množico, ki je zrasla iz zemlje, ki simbolizira plodnost in vitalnost naroda, množico, ki je zahtevala svoj prav. Tri zaslužne osebe tedanjega časa so upodobljene na osrednjih stebrih. Ivan Jerič, dr. Matija Slavič ter Jožef Klekl starejši, ki iz množice vizionarsko in ponosno zrejo v svet. Mi pa se v nadaljevanju podajmo dalje v prekmurski svet, na vzhod, v vas imenovano Lipa. V kraju, kar pove že njegovo ime, je zasajenih veliko lip, krajani pa so najbolj poznani po pridelavi krompirja. V središču naselja se nahaja izletniška točka Prekmurska domačija. Panonska prekmurska domačija svojo opremo sodi med glavne spomenike ljudske kulture. Na ogled je panonska cimprana hiša, pokrita slamo, gimla, vodnjak na ključ, kmečko orodje in oprema. Preostanek našega izleta namenjamo krajem ob reki Muri, ki vijuga sem in tja ter s svojimi stranskimi rokavi, prodišči, poplavnimi logi in mrtvicami zaznamuje ta prostor. Hkrati pa je idealno mesto za športna in druga doživetja, kajti tot članice in člani društva čolnarjev do Kležurje ponujajo strokovno voden izpust po reki oziroma čolnarjenje. Nizvodno od Kležurja se po ravni cesti ob Muri, ki je idealna za kolesarjenje, zapeljamo do Ižakovce. Mi smo se tja zapeljali s čolnom. Na otoku ljubezni boste doživeli čar narave, spoznali bujraštvo, mlin in brod na Muri. Še pred nekaj desetletji je na Muri delovalo preko 40 plavajočih mlinov. Ta v Ižakovcih je bil leta 1999 izdelan po izvirnih načrtih in v njem še dan danes melijo več vrst moke. Svojemu prvotnemu namenu pa služi še zmeraj tudi brod, ki povezuje obe strani reke Mure ter omogoča hiter in enostaven prehod prek Murcev z leve strani in prleko z desne strani reke na drugo stran. Na otoku ljubezni je na ogled stalna razstava o bujraštvu. Tukaj vam po želji pripravijo čolnarsko in bujraško malico. Na ognju popečen rženi kruh s česnom in zaseko, zraven sodi ljubezenski napoj. Končna postaja našega današnjega potovanja je kraj Melinci. Vsebino ekomuzeja Mura predstavlja kulturni spomenik Ciglarstvo na Melinci v ciglarskem naselju. Ročno izdelovanje cigla, opeka je veščina, ki se na tem koncu naše dežele najdlje ohranila prav v Melincih. Na tem mestu je v letni ušteri Kovač prostor za popotnike potrebne okrepčila, za zaključene skupine, z jedmi po naročilu in z veliko ponudbo pic ter hitre hrane. V tem kraju je še eden od skupno štirih brodov, ki vozijo po reki Muri v Sloveniji. Tako lahko tudi na valovih Mure pobegnete od mestnega vrveža in hrupa. Okolica pa zaradi izjemnega rastlinskega in živalskega sveta ponuja pristen stik z neokrnjeno naravo. Obiščite nas, da doživite harmonijo s kraji in ljudmi občine Beltinci.